V Novi Gorici pomemben dvoboj med domačo Gorico in Celjem, domači v boju za Ligo Evropa, Celjani pa za obstanek v ligi. Tole je že prva akcija in lepa priložnost Kapiča, ki je streljal na pravem mestu kotnik, ki je rešil Celjane. 12. minuta, strel Milana Sprema, močno, a nekoliko premalo, natančno zadev je zunani del mreže. Nova kombinacija Grofo podaja Sprema. Po prodoru z leve, z glavo je udaril žogo Sani, potem pa na drugi vratnici Matej Podlogar, ki je zadev za prednost Celja, nič proti ena v 25. minuti. Lepo je spremljal akcijo Podlogar in zabil še drugi gol v majici Celja, skupno tretjega v letošnji sezoni prve lige. Kombinacija za Goričane do konca prvega dela so bili bolj nevarni, oddaleč je meril Kotnik na pravem mestu, vendarle vratar Kotnik, potem pa izenačenje podal je Andrej Kotnik, Kavčič pa je žogo zabil mrežo za 1-1, 40. minuta tekme in izenačenje v Novogoriškem športnem parku. Prvi gol Kavčiča letos in polčas se je končal neodločeno. V drugem delu najprej visoko čez gol Kapič, potem je podal Pajač za Podlogarja, ki je streljal predvsej mimo gola, izjemno lepa kombinacija Celja in podaja Pajača. Potem pa gol za 1-2, lepo je podal Pišek, na pravem mestu je bil Matej Podlogar in zadetek za prednost nogometašov Celja. Šok v Novi Gorici za domače navijače. Celjani so bili na pragu zmage po več kot 9 letih v Novi Gorici. Najprej meril Arčon, brani Kotnik, potem še napad za Goričane, podal je Humar, Curk je bil pred vrati popolnoma sam, ampak meril preslabo. In še zadnja akcija tekme, sodniški podaljšek dvoboja, De Souza je prodrl in streljal, odlična obramba Sorčana, ki je tokrat rešil svoja vrata, a kljub temu poraza ni preprečil. Gorica 1, Celje 2 in nadaljuje se dobra serija Celjanov pod taktirko novega trenerja Roberta Pevnika. Kaj dnešnja točka? Mislim, da tekma bila dobra za obeh strani. Vedeli smo, da je Celje kvalitetno, da imajo kvalitetne igralce spredi in nekako je bila kar odprt boj, no. Oni so dali ta dva zadetka, ker malo preveč ne lahko, ker smo rili nekatere napake že v zvezdni vrsti, da nismo preprečili teh podaj, pa tudi zadaj malo smo na robe stali, ampak tako tekma je bila v redu, kar se tiče, tako če pogledamo generalno, ne. Zdaj lahko bi odnesli točko, več težko, ker so tudi oni v bistvu nam prozročili nekaj težav. Manjka malo izkušen, ampak merilo, probali smo igrati, probali smo zamenjati potem sistem, drugi počas, da bi kaj obrnili, vendar se nam ni šlo. Vse smo delali neke napake, pa bilo je mečko nervoze v začetku tekme, pa to, ampak jaz mislim, da je danes zmagala naša ekipa. Vidite, da smo res zelo povezani. Po tisti zmagi v pokalu se vidi naše pravo vzdušje, kako se znamo skup stopiti, kako znamo biti cela ekipa in danes je to točno tukaj videl na igrišču. Ni veze, kdo igra, kdo manjka, rečemo, danes je manjko Vrhovec, pa smo vseeno odpeljali tekmo, tako kot je treba. Res se pokazali, da imamo dober kader, da nas ni samo 11 in vseeno je doigra zmaga na koncu ekipa.